smo imeli in pluli smo po najkrajši poti. Hitreje ne bi mogli priti. Hvala, stric Gunnar. Hvala tebi in tvojim možem. Radi bi ti pomagali še naprej, pa nočeš. Pristajamo! Spustite jadra in vrzite sidro. Potem pa znosite Vikejeve igrače na obalo. Srečo imam, nič se ni zlomilo. Bova še videla, če imava res srečo. Nasvidenje, vikingi iz Hodeja, in srečno pot domov vam želiva. Tebi pa veliko uspeha, fan. Hvala. Možje, kar nazaj k veslom in nasvidenje. Upam. Vike, si prepričan, da nama bo uspelo rešiti jetnike? Sem. Dobro me poslušaj, Snore. Takole bova naredila. Rekla bova, da sva trgovca. Kaj? Jaz pa nekakšen potujoči kravar. Kaj pa še? Viking sem in to bom tudi ostal. Ne bodi trmast in ne igraj junaka. Včasih je pač treba opraviti drugače. A takole kaj? Dajte lahko kupite kaj pri ubogi potujoči kravarski dušici. Pri vodalu se pa že raje spoprimem s kakim normalom. Psst, bližava se mestu. In pred mestnimi vrati stojita stražarja. Vse prebrskata, natančno, ne bo nama uspelo. Ne bosta mi verjela, da sem trgovec. Ne tečnari, Snore, kar meni prepusti vso stvar. Dober dan želiva. Kam pa vidva? V mesto bi rada. Zakaj? Drva prodajava. Drva. Ja, mogoče jih tudi vi potrebujete, kaj? Noči so mrzle, veste, poceni bi jih dala. Najboljša drva, bukova, zelo poceni, skoraj zastonj. Jaz jih za zobe. Pokažite dovolilnico. Nimava je. Le dva tipa sta mi sumljiva. Ja, prav imaš, kolega. Pokažite svoja drva. Kakšna lepa polenčka. Lepa, kaj? Srebrna. Ta srebrnik sem dobil za drva. Nekaj sem jih že prodal. Moj je. Tvoje, tvoj da je, a. Bil je popček tvoj, zdaj je pa moj. Kar misli si, jaz sem ga prvi zagledal. Moj je, sem z njim. Mi še na misel ne pride. Perske bom naredil iz tebe, ne drv, če mi ga ne daš takoj. Kar poskusi, no, kar poskusi. No ne, mojega, poskusi, eti bom že. Teci, Snore, skozi mestna vrata, brž! Ti si sila, Vike, imenitno sva ju potegnila. Da sva le v mestu. Kaj tu nihče nič ne dela? Kar sedijo in počivajo in molčijo. Vprašajva. Hej, deklica. Mene kličeš? Tebe. Je ta mož, ki sedi ob tebi, tvoj oče? Kaj pa je narobe z njim? A je slep? Ja, slep je. Kdo je tu? Dva, ne poznam ju oče. Normana nista. Drugače govorita. Res nisva. Z Švedskega sva prišla. Slabe čase sta si izbrala. Najbolje, da se vrneta, kolikor hitro moreta. Zakaj? Všeč nama je tu. Ja, včasih je bilo tu lepo, pa so nekega dne pridrli Normani in zasedli naše mesto. Ničesar več nimamo. Mošnjo srebrnikov imam. Natajo. Vajna naj bo. Oče, koliko srebrnikov in kako se svetlikajo? Premisli, fant. Mogoče boš denar še hudo potreboval. Kar obdržita ga. In še nekaj. Obljubim vama, da bom pregnal Normane iz vašega mesta. Kako bi bilo to lepo. Ampak previden bodi. Bom, deklica. Pozdravljena. Čas je, da greva naprej, Snore. Jaz mislim, da je že čas. Sicer me bo razneslo od jeze. Že kar črno vidim. Tako sem lačen, da me bo pobralo. Ti si pa pustil, onima dvema ves denar. Kaj bova pa zdaj? Bova že kje kaj dobila. Misli na to, da so tudi ujetniki lačni, pa ti bo laže. Pst, zdaj pa tiho. Bližava se gradu. Joj, tudi tu je straža pred vrati. Kako se bova pa zdaj izmazala? Denarja nimava več. Ne skrbi, Snore. Šlo bo tudi brez. Živjo! Kaj? Kakšen živjo? Poberita se. Bova takoj. Prej bi pa še rada govorila s poveljnikom. Kaj s poveljnikom bi govorila, kaj?
Nič drugega. Vaju je povabil na kosilo, kaj? Ne, to ne. Dovolilnico. Sta gluha? Dovolilnico! Pa sva v kaši. Dovolilnico potepuha. Nisva potepuha. Po svetu potujeva in čistiva orožje. Vaše je še kako potrebno čiščenja, da bi se spet svetilo, kot je treba. Vama bova že pokazala orožje od blizu, če se takoj ne pobereta. Kaj pa rjovete tot okrog? Poveljnik kralj spi. Ne bi vam priporočil, da ga zbudite. Oprosti, Jarte, ta dva sta... Midva čistiva orožje in mislila sva, da bi vam lahko koristila. Če se midva lotiva orožja, je kot novo. Kaj, boljše in lepše kot novo. Vi, vojščaki normanski, ga imate veliko, potrebujete ga za nove zmage. Mislila sva, midva, bi lahko govorila s poveljnikom, gospod general? Jaz nisem noben general. Jarte sem, znan kot divji Jarte. Najmočnejši in najpogumnejši med močnimi in pogumnimi normanskimi možmi. Vi ste slavni Jarte. Me poznaš? Kako bi vas ne poznal? Vsi vas poznajo in občudujejo. Že otroci vedo za vas. Res je, tudi jaz vas občudujem. Oj, kaj takega. Sploh nisem vedel, da sem tak junak. In da me Angleži tako ljubijo. Niste le močni, pogumni in pametni. Tudi zelo prijazni ste, pravijo. Ja, sem. Zelo sem prijazen pobič. Predvsem sem pa pameten, pameten, da se reče. Prosim, slavni junak, bodite prijazni tudi z nama. Odpeljite naju k poveljniku, čeprav nisva najavljena in nimava dovolilnice. Vi to lahko storite. Vi lahko storite vse. Ja, no, pridite, naredil bom izjemo. Svojim angleškim občudovalcem te majhne prošnje pač ne morem odreči. V zahvalo vam bova očistila orožje, da se bo svetilo kot sonce. Prav, no, le pridite. Ampak, Jarte... Saj ne moreš kar v grad z njima. Jaz morem vse. Vidva bi rada banda govorila z menoj, ne? Ja, poveljnik. Jaz sem Vike in to je Snore, moj oče. Moje spoštovanje... Dajmo, pohitite, no. Če sta me že zbudila, bi rad se vedel, zakaj. Orožje čistiva, pa sva midva prišla in... Mi je že Jarte povedal, kaj počnete. Sploh nisem vedel, da kdo to dela. Midva, poveljnik. Meče očistita tako natančno, da se bodo svetili kot sonce. Ne samo, da se svetijo. Midva imava posebno sredstvo za čiščenje, da meči celo pomodrijo, če jih očistiva z njim. Kaj? Pomodrijo? Ja. So potem modri. Ja, taki so, kot bi jih potukal v borovničev sok. Konice so pa rdeče. Modri meči z rdečimi konicami. Česa takega še nisem videl. Nekaj vzorcev imam s seboj. Glejte. Kdor ima tak moder meč, je nepremagljiv. Znamenje zmage. Moder meč. Butec, saj sam vidim. Ga lahko vzamem v roke. Izvolite. Lahek kot peresce in kot ulit se prilega moje roki. Če se boste bojevali z modrim mečem, poveljnik, ne boste izgubili nobene bitke. In če hočete, vam lahko vse meče spremeniva v modre. Nepremagljivi boste. Hočem. Nihče mi ne bo kos. Tudi sulice, kopja, loke, vse vam lahko očistiva. Da, tako naj se zgodi. Vzemite moj prstan namesto dovolilnice in na delo. Jarte, odpelji v orožarno. Dobro je.
Krajlov prstan je našima popotnikoma odprl vsa vrata. V orožarno sta privlekla svoje leseno orožje in z njim zamenjala sulice, kopja, loke in meče normanskih vojščakov. Kralj ni opazil prevare in bil je navdušen. Hitro sta upravila. Upam, poveljnik, da boste zadovoljni. Zelo sva se trudila, poveljnik, zelo. Poglej, Jarte, modri meč. Mi pristoja. Kakšen sem videti. Še enkrat močnejši kralj. Poln vrč vina bom zvrnil na to. In tudi vidva zaslužite nagrado za dobro opravljeno delo. Ko bo sovražnik opazil naše modre meče, bo tekel, da se bo kadilo za njim. Tudi midva bi zdaj šla, če smeva. Smeta. Meni pa nali vina, Jarte. Hitro, Snore, da kaj ne posumita. Najti morava ujetnike. Če hitim. Hišo na desni pokukajva. Straža je pred vrati in na oknih so rešetke. Prava bo. Počepnil bom, ti pa stopi na moj hrbet in pokukaj skozi lino. Au! Kaj vidiš? Bašajo se. Kdo? Ujetniki verjetno ne. Stražarji, polno mizo dobroti imajo, jaz pa polna usta slin. Nehaj, no. Noter morava. Hej, stražar, saj so v tej hiši zaprti ujeti Švedi, ali ne? Kaj pa to tebe briga? Nič, samo videl bi rad tiste prismuknjene bradače. Nihče ne sme noter, je ukazal poveljnik. Že mogoče, ampak za naju to ne velja. Poveljnikov prstan imava. Sam nama ga je dal. Potem pa že. Dolgo smo že tu. Ne bomo se rešili. Kmalu žite. Vse življenje lahko prečepimo v tej luknji. Ja, če bi bil Vike tu, on bi nam že pomagal. Prav imaš, vrniti bi se morali pon. Oče. Vike nam bo Tudi jaz sem tu, no? Tudi jaz. Režica vas prišla. Tiše, da vas ne slišijo stražarji. Lepo potiham se bomo splazili ven. Tam imava s Snorejem kup orožja za vas. Da, stražarja ob vratih se bo oblotil jaz. Tup. Ko smo šli noter, je obiral krasno, čudovito velikansko rjavo zapečeno kračo. Mogoče mu je kaj ostalo. Tiho, no. Tiho. Kaj morate biti vedno tako glasni? Slišali nas bodo. Lepo potiham za mano. Bo dovolj orožja. Bo. Ne ropotajte, no. Izberite si vsak svoj meč ali sulico ali kar že hočete, samo brž. Napadli bomo stražarje. Nekaj ropota. Nič ne slišim. Kaj, če so ujetniki? V napad! Poni! Kako je to mogoče? Celo oboroženi so. Ravno prav. Preizkusili bomo naše modre meče. Korozijo moži! Premagali bomo vikinge! Modri meči nam bodo pomagali do zmage. Naprej! Ne bojte se, Normano! Njihovo orodje ni vredno počenega groša! Kaj pa je to? Modri meči se lomijo! Kopija tudi! In sulice, in loki razpadajo in kiji! Leseno orožje! Potegnila sta nas! Izgubljeni smo! Bežimo! Naši mislica!
Vi, Normani, ste sicer veliki in močni, ampak v glavah vam nekaj manjka. Vdamo se, slišite, vdamo se. Lepo in prav, ni pa dovolj. Zapustili boste Anglijo in sicer takoj in zavedno. Sicer se bom razjezil. Ja, bomo, če ne gre drugače. Jaha, zmagali smo možje, premagali smo Normane. V imenu prebivalcev našega mesta se vam zahvaljujem, dragi junaki. Pregnali ste Normane in nas rešili. Tega ne bomo nikoli pozabili. Vikeju se zahvalite za rešitev, župan. Ampak jaz na njegovem mestu bi storil seveda isto. Dragi Vike, častni prebivalec našega mesta boš in vedno se te bomo spominjali. Hvala. V dokaz naše hvaležnosti smo vam ladjo do vrha založili z vodo, hrano in darili. Hvala, župan. Srečno pot in mirno morje vam želimo, junaki. Hvala, junaki. Dvignite sidro in razvite jadra, možje. Domov gremo! Veter se je uprl jadra vikinške ladje, ki je vedno hitreje rezala valove Severnega morja. Na krovu je stal Vike in mislil na malo deklico iz mesta za debelim obzidjem. Nikoli te ne bom pozabila, Vike. Vrnil si nam upanje. Brez upanja ni mogoče živeti, veš? Hvala, Vike. In srečno.